čar potovanja od enega do drugega velikega avstralskega mesta, kjer že pol stoletja tudi Slovenci bogatijo avstralsko multikulturnost, so razdalje, opazovanje spreminjajoče se nenavadne pokrajine in živali. Najbolj so opazne brezštevilne črede ovac in seveda kenguruji. Slednji ostanejo v spominu tudi zaradi žalostnih podob. Predvsem po noči privabljajo kenguruje avtomobilske luči na avtocesto in mnogi tragično končajo pod kolesi. Kakšen dan smo jih takole videli ob robu cestišča tudi več deset. Ceste pa so po dnevi in po noči dolge in vselej pripeljajo do novih mest in srečanj Slovenci. Jaz sem v Avstraliji predvsem zato, ker mi je všeč to njeno prostranstvo, ta odprtost, različnost njene pokrajine. In zato s sinom vsake počitnice, šolske počitnice, ki so tukaj na 2 meseca in pol, odideva v kakšen drug kraj, greva na potovanje. Tako da sva praktično prevandrala celo Avstralijo, od Tasmanije, Zahodno Avstralijo, Sever, Centralno Avstralijo, New South Wales, ja, in Queensland. Vse. Na pot proti jugu kontinenta v Melbourne, mesto, kjer najbrž živi največ Slovencev v vsej Avstraliji, smo odhajali tudi pod vtisom nekaterih zapisov, ki nam jih je iz dežele pod Južnim križem v svet pod Alpami poslala Katarina Mahnič, mlada Slovenka, ki smo jo še pred 4 leti srečevali na ljubljanskih ulicah. Sinom sva se pred 4 leti odločila, pravzaprav jaz sem se odločila, da se odprava v Avstralijo poskusiti, kako je živeti tukaj, ne samo potovati po njej. Sicer sva se odločila, da greva sem za 1 leto, da vidiva, kakšno je življenje in se vrneva domov. Ampak Avstralija, kot jaz pravim, je dežela, ki se jo nalezeš in se jo težko spet osvobodiš, tako da sva po 4 letih še zmeraj tukaj. S Katarino smo se srečali v slovenskem kulturnem in verskem središču Q, kjer smo en dan merili utrip slovenske skupnosti. Jaz mislim, da tako kot kjerkoli drugje, nimaš odnosa do cele skupnosti, ampak imaš odnos predvsem do posameznikov. Tako so tukaj ljudje, s katerimi smo našli zelo velik stik, delamo podobne stvari in so ljudje, s katerimi sploh ne pridemo v stik. Tako da ne bi bilo fair govoriti o kakšni slovenski skupnosti. Jaz v slovenski skupnosti upravljam sicer kar eno dost pomembno delo, urejam kulturni in religiozni list misli, ki ga izdaja Slovensko versko in kulturno središče v Melbourneu že 50 let. To je ena lepa tradicija, se mi zdi, ker prek tega lista Slovenci po celi Avstraliji pridejo do slovenske besede. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Milost našega Gospoda Jezusa Kristusa, ljubezen Boga Očeta in občestvo Svetega Duha naj bo z vami vsemi. Kristus usmili se. Tukaj sem zdaj eno dobro leto in pol. Prišel sem julija 97, oziroma začetku avgusta, ker je pater Bazili, ki je bil tukaj 41 let, nenadoma umrl za srčnim infarktom in mesto je bilo tukaj prazno,
nikogar ni bilo, ki bi prevzel, tako sem moral na hitro se preseliti iz Sidneja, kjer sem bil 4 mesece in prevzeti to veliko delo, ki ga je pater Bazili začel. Torej, Bonegila je bil po predvojno in po medvojno vojaški kamp. Po vojni pa so jo uporabili za nove priseljence, ki so prišli iz Evrope, niso imeli kam jet, niso imeli še služb in Bonegila je imela čez 40 barak in verjetno še več. In je bilo včas tudi po 6000 še več ljudi, torej tudi Slovencev je bilo v gotovih primerih kar par tisoč. Recimo vsako ladjo so prišli v Avstralijo, takrat so vozili z ladjo, na koncu se že prišli z letali, ampak čas sem bil tudi po 2-3 krat tukaj, da so srečali. Užitek zanje že na ladji, če je slovenski duhovnik prišel, to je bil prvi sprejem, ki niso vedeli, kaj jih čaka v Avstraliji. In navadno sem šel okrog, da sem videl, če sem srečal slovenski obraz, nekako sem mislil, da Slovenc, sem nagovoril. In če je bil Slovenc par, smo jih skup dobili, smo šli v glavno dvorano in začeli peti slovensko pesem. Malo čez Izaro, Lepa se roža Marijanka in s tem so še drugi prišli zraven, da sem imel Slovence skupaj, pa sem pa pomagal, da so šli skozi emigrantske uradnike in imena sem že dobil njihova in tako naprej. In v par njih sem jih potem obiskal v Bonegili. Včasih sem bil tudi po 2-3 krat na teden tukaj, pripeljal cel avto, starih oblek, pa vse, ker so prihajali iz kampov brez nič. Zlasti takrat, ko je bila mađarska revolucija, takrat so prav na hitro spraznili po Avstriji in Nemčiji taborišča begunska, da so imeli prostor za mađarske begunce. In takrat so prišli sem Slovenci, nekateri niti kovčega ni imel, kremo na sebi, to je bilo. In so potrebovali pomoč. Vodil je slovensko versko in kulturno središče z vsemi dožnostmi, ki so podobne kot na župnijah, recimo doma. Potem Barago dom, ki je tudi hostel za imigrante, torej za tiste, ki so prišli iz Slovenije večinoma, pa tudi sedaj tudi nekateri drugi tukaj stanujejo. Potem tudi duhovno skrbo slovenskega doma, Matere Romane. In seveda sem bil v začetku precej, je bilo precej trdo za mene, prav gotovo pa ne tako, kako za pater Bazilija in za tiste, ki so prišli v Avstralijo, kot je rekel Slomšek, da več velja tisti, ki ledino orje, kot pa tisti, ki že obdelano zemljo obdeluje. Berilo iz avstralskih del. Tiste dni je število učencev naraščalo in helenisti so začeli godrnjati zoper hebrejce. Češ, da so pri vsakdanji strežbi zanemarjali njihove vdove. 12 so sklicali zbor učencev in rekli, ne bilo bi prav, da bi mi opuščali Božjo besedo in oskrbovali mize. A reading from the first letter of St. Peter. The Lord is the living stone, rejected by men, but chosen by God, and precious to Him. Nihče ne pride k očitu razen po meni. Alleluja! Vesel sem, da sem se dobro našel z ljudmi, ki so me nekako res sprejeli za svojega prav hitro in so zelo pripravljeni na sodelovanje. Tisti, ki pač pridejo sem, prihajajo pa z različnih delov Melbourna, poprečno morajo se voziti pol ure z avtom, da pridejo k maši tukaj v Kew. Hodim pa tudi drugam maševat pač enkrat na mesec v Geelong. To je 80 km tukaj z našega središča. St. Albans, to je na druge strani mesta, ki pa vendarle je malo več kot pol ure oddaljeno tukaj. Enkrat na 2 meseca pa v Morvel, 150 km tu. In enkrat na 2 meseca tudi v Bodongo, ki je 300 km oddaljena. Sem torej edini duhovni za Slovence. Na ozemlju, ki je približno 3-krat večje kot Slovenija. In samo Melbourne je verjetno kot na Štajerska ali pa Kranjska oziroma Gorenska.
Svet Ciril pa Metod, 12 metrov je visok. Jaz sem že imel risbo narejeno na plošče in pa prav, a lahko nekaj bi te pa prosil. Kena, a lahko mi za dve cole premaknemo bolj sem? Risba je pa gotova, jaz sem jo zbrisal pa še enkrat in ta druga risba ni taka, kot je bila ta prva. Tako, to moram jaz priznati. Iz koliko ploščic je sestavljen ta mozaik? Ja, to je okrog 70 tisoč pride v celoti, rezanih na majhne komade. Svet Ciril pa Metod, potem je pa silueta, siva tista predstavlja slovenski narod v zamejstvu, to je bila ideja. Se pravi, da ste pri delu imeli veliko pomočnikov? Ja, za spodnji del, tam, ki ni važno. In za figure pa za to pa sem pa sam delal. In pa vse po zlatarsko stroko, gor, za aureole in pa za križe v 24-karatnem zlatu, sem pa nahnano delal na lestvi. Vam je to delo najbolj ljubo od vsega, kar ste naredili? To je največje, kar sem ga delal. Največje. In sem ga naredil kot moje darilo za slovensko narod ali pa slovensko skupnost. Gospod France Benko, znamenit restaurator, ki v Avstraliji živi že 43 let, s prav posebej zanimivo življenjsko zgodbo z glavnimi postajami Ljubljana, Dunaj, Amsterdam, Haag in Melbourne. Ker sem se zanimal za umetnost že v zgodnih mojih mladih letih, sem imel to prednost, da gospod Richard Jakopič, ki je stanoval na Turjaškem trgu, poznaje Novi trg, kjer je slikal, sem jaz hodil k njemu, on mi pa na pol prazne tube šenkal, da sem tudi spacal doma. In od takrat se ga spomnim in ko je delal freske v mestni hiši, na Njegoševi cesti v Ljubljani. Kakšne narave je bil? Je rad pokazal, kar vas je zanimalo? Zelo dobrosrčen in dobre narave. Kadar se je pa zjezil, pa že čutil naprej, da ne pridihnemo. Ga je zanimalo, kaj vi počenjate? Hočem reči, je potestiral, ali imate kaj talenta ali ne? Ja je rekel, da ne grem študirati. To. Je pogledal, kaj ste vi slikali? Ja. Škoda, nijem nobene reči, vse razdal, kar je bilo mojega. In res ste se odločili potem za študij slikarstva? Ja, eno leto sem bil na akademiji samo. Kako to? Potem sem šel pa študirati crkveno slikarstvo in restauratorstvo v Avstriji, na Dunaj. Najprej ste bili v službi na ministrstvu, ja, za gradnje in na ministrstvu za gozdarstvo v Ljubljani. Sem bil prometni referent. Kako to? To vendarle pomeni en odmik od kariere, kakršno ste si zastavili študij? Seveda, ampak takrat ni bilo mesta za restauratorja. Potem sem bil sprejet na etnografski muzej, sem bil šef restaurator. Obenem pa restaurator na Zavodu za varstvo spomenikov, kjer je bil profesor Božidar Šubic. Zanimivo je, da ste vi poznali tudi velikega mojstra Jožefa Plečnika. Pri njem ste odprli atelje? Tam sem, to je bilo prvo mojo samostojna aktivnost in sem bil na Korunova 6 v Trnovom, to je v hiši arhitekta Jožefa Plečnika. On je večkrat k meni prišel in mi je tudi dal njegovih načrtov nekaj. Nažalost so se vsi te zgubili, ker sem jih hranil z predanostjo do njegovih del, kar jih je on ustvaril.